Modna obutev predstavlja pomemben del proizvodnje Alpine, saj letno izdelajo 900 tisoč parov. Vsako sezono ponudijo kupcem inovativne in všečne interpretacije svetovnih modnih trendov. Tokrat v sklopu sodelovanja z modnima oblikovalcema Urško in Tomažem Draž. Unikatno oblikovana obutev Alpina Draž predstavlja vrh dolgoletnega sodelovanja obeh podjetij in novo edinstveno kolekcijo modne obutve. V Alpini poudarjajo, da gre za nove tržne prijeme in s tem nove priložnosti za krepitev blagovne znamke Alpina. Navdihnila jih je potem ideja, da bi se nekako povezala tudi z ostalimi proizvajalci v Sloveniji in tako sta prišla do ideje, da oblikujeta obutev. Kot pravi Tomaž Draž, je sodelovanje z Alpino rodilo izjemno kolekcijo, modno in udobno, saj so ljudje potem povpraševali. Omeniti velja tudi moško obutev. Se skozi so iskali, kako oblačila nadgraditi še z obutvijo in dodatki. V bistvu je naša največja težava in največji šibki člen je pač obutev. Dobiti obutev ali pa partnerja, sploh partnerja, ki bi ti čevl izdelal posebej za kolekcijo. Za kakšne modele gre? Najbolj priljubljene, najbolj prodajane, tudi najbolj lepe? Trenutno ponujamo samo modele, ki so bile v nastajanju teh treh letih skupnega sodelovanja najbolj priljubljeni, največ prodanih in individualno naročenih. Obutev Alpina Draž se ujame z zelo različnimi oblačilnimi slogi, od dnevnih do poslovnih, športnih in večernih. V garderobi vseh, ki jih obujejo, dodajo unikatnost in drugačnost. Najboljša promotorka pa je kar oblikovalka sama. Modna oblikovalka Urška Draž, obkrožena z lepimi pleteninami, po novem pa tudi s čevlji. Že nekaj let snujete obutev Alpina Draž. Ja, zdaj smo naredili prvič tako malo večjo serijo pletenih superk in sicer od včeraj naprej v trgovinah Alpina, pa seveda pri nas tudi. Ne? Za kakšno obutev gre? Udobna, prijetna na videz in pač na telo, na občutek. Ne? Niso pa samo superge, tudi za druge vrste obutve gre. Ja, zdaj pač malo te večje, ki so v proizvodni, gre za to supergo in pa za tale model Modena. Trgač v manjših delu proizvodne je pa še tlele kar ene par modelov, približno 22 vsega skupaj razvitih, kar smo jih v teh štirih letih razvili skupaj z sodelavci Alpine. To vrstni projekti predstavljajo nove tržne prijeme velikih podjetij in nove priložnosti za domače modne oblikovalce.